Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v družbi z Jezusom. Sprašujem se, kako to, da ljudje, ki so v življenju veliko pretrpeli ali pa še trpijo, znajo biti med najbolj veselimi in znajo razveseljevati tudi druge. Zakaj je to tako? Morda zato, ker si mislijo, nismo še na koncu in bi radi pomagali tudi drugim, da vsi dospemo do tistega cilja, za katerega živimo. In gotovo je med temi veselimi ljudmi tudi moj današnji gost. Zelo sem vesel, da je z nami zlatomašnik, pater Benjamin Mlakar. Lepo pozdravljeni, pater Benjamin. Hvala. Dobrodošli na programu Slovenske katoliške televizije. Hvala. Tako kot imajo mladoporočenci pogosto napisano, pravkar poročena, bi lahko tudi za vas rekli pravkar zlatomašnik, kajti zadnjo nedeljo ste pri Sveti Trojici v Halozah nad Podlehnikom praznovali svoj zlatomašni jubilej, 50 let duhovništva, iskrene čestitke. Hvala lepa. Dan prej pa sem bil 22. maja posvečen. 22. maja? Ja. Leta 1971. Ja. No, o tem bova še veliko govorila. Ste pričakovali tako iskreno, da boste dočakali tako visoki jubilej? Ja. Človek mora zaupati Boga, pa te pa, ker meni mora reči to, da smo že trikrat tja vlekli na drugo stran, pa so me spet prijeli nazaj. Ne, pa tista bolezen, miša mrzlica, to redko dopreboli, redko, potem srčni infarkt. Zdaj pred kratke pa smo mi odprli glavo, drenaža krvi z možgano, ne. In tako je, še sem ostal. Padli ste, imeli ste nesrečo, ne, ali kaj je bilo? Ja, v nekem sadaru. Udaril sem se, te pa prvi krasta bila, odpadla, meni jaz pa začel narobe govoriti. Ne? Pritisk na možgane, ja, verjetno, ja, ne? Ja, to je bilo. Potem pa tiste slike na možgano, pa tako prej pokazala, to je nujna operacija in je bilo uspela. Kako ste praznovali vašo zlato mašo v nedeljo? Ja, takle, zelo, mislim, tako slovesno. Ne pa tako, kaj bi lahko še bilo, ne, če ne bi bilo te korona, ne. Ampak kljub temu ljudje so prišli z razne župni, ne. Z razne župni. In smo lepo imeli v cerkvi prijetno še celo pleh. Muzika prišla, ne, pa so, ne. In tako da je dejansko to izpadlo kot ena poživitev za župnijo, ne. Mm-hmm. Jaz nisem si upal, da bo to tako izpadlo, ne, ampak pa je. Zdaj, koliko zdaj se čujem ljudi okroz drugot, mi si pravijo, ki bi na Facebooku so gledali, pravi čudovito, pa, ne. Bog gleda, da bi kaj ostalo v duši, ne. Čudovito, ja. Kaj je, ker sem sam pridigal, ne. Sami ste si pridigali? Ja, sveda. Kaj bo te zdaj drugemu dovedal v mojem duhovnem poklicu pridigal, ne? Vi najbolje veste, kako je bilo, ne. Ja, sveda, zdaj pa to je bilo, kak je 25 minut, ne, pridigal. 25 minut? Nisem imel. Ja, vi niste šparali, da tako rečem, nikoli z besedami, kot prerok Božji. Ja. Se niste bali govoriti resnice, ne glede na to? Jaz imam rad, da so tu nevadne nadeljek pridige kratke, ne več 10 minut, ne. Tu pa je bilo tako, ker je smo ogromno stvari pleto, razne povedali dogodke iz svojega življenja, pa tisto, kar naveže, nesem na pomembno duhovništva, ne. Uh-huh. Teda je to je bilo v eno res iskreno izpoved, pa Bog daj, da bi kaj, da bi ljudje si to kaj vzeli srce, ne, kaj sem povedal. Bilo bi zanimivo izvedeti, kaj ste povedali o tej pridigi, kaj vam je osebno pomenilo ne prej, duhovništvo? Začete pridiga, milo tudi prej, se rekel, tu leta 24. maja na Binkošti dan, to je bila nedelja na Binkošti, je prevekal na dan malo bitje, ki smo pri krstu predtem dali ime Ferdinand, ne. Jaz sem odrašal,
lahko rečem, res verne družine, ki se je veliko molilo, posebej v večerih, ne rožmenec, v nedeljo to ni bil problem, ko bova šiti. Čeprav smo bili 7 km oddaljeni cerkve, to ni bil problem, jaz sem zelo rač, svojimi starši teko krani maši že nekaj skozi 4 smo že šli doma. Ne. Ja, 7 km. Pri rožmenici smo bili. Dobro, ne. No, pol pa dogodek, ki me najbolj se vtisnil, pa bila nova maša pata Frančiška Žurmana. Vašega sobrata? Ja. Kaj, on je bil težki bolnik. Tu je imel možgane, ne vem, kaj se sem vzdžil, srebrne injekcije sem mu dali v Zagrebu in se rekel, to 300-500 ljudi en preživi. In se ga potem 2 leti preko je, da bi ostal duhovnik, da bi umrl kot duhovnik. Preden je doštudiral? Ja, 2 leti prej so ga posvetili. Že posvetili? Ja. In je bil pravi skelet na tam preoltarju, tak gledal. Zakaj so ga posvetili toliko prej? Duhovnika, ne? Zakaj? Da bi umrl kot duhovnik. Pričakovali so, da bo umrl. Ja, seveda, to bilo. In en duhovnik mu rekel, naš pater, Frančišek, ko je mašo Blakinčana, zdaj si pel slavo Bogu na višavo tukaj na zemlji, čez nekaj časa boš pa pel večno gloru na vesih. O, pa tako, videl je za sebe, kak je. Ampak on je še živel 41 let. In deloval kot duhovnik? Ja. Bil je izredno živahen. To je veliko dobrega storja. Najbolje je bil, recimo, zavzeti za bolnike. Torej, ozdravel na neki način, ne? Kaj? Ozdravel je potem. Ja, čudež. To je lahko rečen, da je čudežno ozdravel. Pater Frančišek Žurman. Ja, Žurman, ja. Jaz sem rekel, to viš, kako se Bog ne zmeni za človeška mnenja, ampak on dela po svoje. In tega, ki so obsodili na smrt, po človeškem mnenju, je preživel in še 41 let, pa še vse tiste preživel, ki so bili tam zraven. Je to vam dalo kaj razmišljati potem pri vaši odločitvi? In večer, ko sem jaz o tem razmišljal, v posle sem bil in nekaj se mi porodila želja, da bi tudi jaz postal duhovnik. Od nekaj tiste duhovne srečali se, ker sem zajokal. Ne? Ja, potem pa pride tujski gimnazija, tu pa bila velika propaganda proti vere, proti duhovnike, proti venke, vse. Počas to zamrlo, ne? Ne. In na koncu tega, ta bila nižja gimnazija, ne? Nižja gimnazija sem potem vse oživelo, ne? Že pred tem, pa je, ko sem se vozil z avtobusom na Ptuj. Po zimi sem pa moral Ptuj ostati, ker avtobus velika za snega ni vozil vsak dan, ne? Ni vozil. Zdaj v šoli sem moral vsak dan. Pa sem iskal stanovanje na Ptuj, zdaj pred tem. In sem 2-3 leta stanoval pri enem partizanu, ki je bil nosilec spomenice 41. Ne? In ta možakar mene vsako nedeljo dobesedno nagnal k maši. Zanimivo. Možeš, jaz pa se kaj to pregnil, pa Jože, mene nagnal, da k maši, vi pa ne. Ti nisi moj sin. Ti se pogovori s svojimi starši, oni so mi naročili, ne te pošiljaj k maši in jaz to želim, ko pa čas za to, bom pa jaz tudi svoje rodil. Ko čas za to. On se je grozno bal za borčarsko penzijo. Ne? Ker so komunisti imeli pač vse zvore v roke. Yeah. In če bi on začel hoditi k maši, bi mu bezobrazno ukinili podporo. Ne? Tega sem zelo bal. Pol pa, ko je ta stvar malo popustila, pa sem tu, ti so velike naselje tam pri bolnice, Zihar, Ploščat, Volkmerijo, pa Prvomajske skupaj. Na Ptuju. Ja, tam sem kako po sini 3 leta pred smrtjo nosili za prvi peti kopajilo na dom. Edinem v tistem naselju. Pa bil sem nosil iz prvenica 41. Če dohoče, lahko. Lahko, ne?
Vse to je to bilo. Pater Benjamin, morda še malo nazaj, na začetek vaše življenjske poti, to je bilo v Gruškovju, ne? Ja. Zgornje Gruškovje. Ja. Povejva našim gledalkam, gledalcem, da bodo vedeli, da je to tam, ko je ta znameniti mejni prehod s Hrvaško, ne? Tam ste bili rojeni, kmečkim staršem, v veliki družini. Koliko vas je bilo? Pet otrok. Jaz sem zadnji. Sem me zavrkavali, da sem postržek. Najmlajši. Ja. Kakšne so bile razmere takrat? Za Haloze je bilo značilno, da so... do besedno lačni nismo bili. Toliko smo predelali, ne? Ampak nismo se prevrli. Meso je bilo vsaki 14 dni ali pa 3 tedne, če se kaj se kupili, ne? Drugo pa se, sočil je pa tako sri, ne? Ko sem jaz hodil v tvoj gimnazijo, jaz sem si, nisem imel denarja za tam za menzo. Ampak 4 kile kruha sem si kupil. Kako jabolko. In to se bi od zjutraj do večera štiri, ko sem se vrnil iz šole, ob tem. Pa sem stal živ. Jabolka ste imeli doma, ne? Ja, tudi, ja. Ja. Vsi ste zelo pridno delali na kmetiji, oče še pa posebej, celo v kamnolomu sem slišal, ne? Ja, ja, one pa v kamnolomu potem občasno te toliko zaslužil, za sestro, pa za mene, za knjige, pa za avtobus ali pa za stanovanje, tako da ne. To je bilo, ne. Ste imeli kako razdeljeno delo v družini na kmetiji, vi ste bili najmlajši, kaj je bila vaša zadolžitev? Pomagal sem. Pomagali ste? Pomagal sem, nekaj. Ste bili pastirček? Tudi. Jaz sem toliko predrb za krami go narediti na pašniki, da sosed prišel mimo, pa ko sem nehal peti, te pa sosed prišel, a se že prosil sadeš. Ja, viš tako je, tako ne. Pasli ste ne le krave, ne? Ja. Navadno dve kraje, pa dva vola. Pa dva vola. In za vožnjo, ne, za oranje pa tako se, ne. Ja, ja. Ampak ste takrat na paši tudi marsikaj ušpičili, ne? Ja. Tak je. Deca smo se razbirali nekako večjem travniku, skup nagnali, potem pa smo se pekli krompir, pa jabolke, pa tako prej, pa tudi kakaj ovca stjeli jahati, pa to ne. Pa se niso pustila, ne. Sicer pa, ko se je tedensko delo zaključilo, sobotni popovdan. Ja, te pa bilo delo pust. Delo pust, v kateri uri? To pomeni, nehaj delati, pa pripraviti se na delo. Šimljate, metli so, moški pometli dvorišče, vse okrog, ženske pa poribala lesena poda v hiži, pa kuhnje škrpe, ne. In potem to je bilo že vse dihalo z pripravo na nedeljo. Na nedeljo, ne. Na nedeljo, pa ko sem šel kmat, to je bilo cela skupina, ki so šli kmaše. Cela skupina. In drugo, potem prijel skupne. To cerkev občasni še zjutraj bila, trojiška cerkev, ki je tako velika, ne, pa so vse klopi bili polne. Zdaj, ljudi je bilo več, ne. Kaj si vi danes mislite, pater Benjamin, ko doživljate te moderne čase, ko tako veliko ljudi ne upošteva gospodovega dne, v nedeljah se dela s traktorji, z delovnimi stroji, se razbija. Ljudje, kot da je navaden delovni dan. Ja, ja. Zdaj, jaz samo to rečem, samo delo samo po sebi nič ni slabega, ne. Ampak, če človek da svoji duši tudi, ne, pa ne gre zjutraj prek maše, pa ne prek, koliki ne more delati zaradi vremena, ne, seno pa tako sri, ne. Pa ne, ti spre, ko sem imel primer, neka družina iz Lanca vsi je bila, tam, ne, ko sem šel v Rodni vrh duhu mašovati, pa so plaste razmetavali, tako prej, ne. Jaz pa ne previdim, kak sem, pa sem šel pozdraviti. Pa da vidiš, kak so se me upravičevali. Kak so. Jaz si moram meriti, pa bolj človek reči, što ne, niste bilo tako grdo, niste mogli, da pa edini lep, prvi dan lep.
Saj ste bili vsi, sem vas videl, so bili vsi premaši. Mm-hmm. To je tisto najvažnejše. Bogu date svoje, pa tudi tema, ne. No, čeprav je po drugi strani tudi res, da so dela, ki jih v nedeljo naj ne bi opravljali, ne? Jasmena. Neka težaška dela. Drugo je, če je krma na travniku in bo uničena zaradi slabega vremena, ki bo sledilo, jo je treba pospraviti, ne? Seveda. Ni pa to čas za oranje, verjetno, ne? Kaj pa? Imel smo tudi v neki župniji, ko sem imel ob 8. mašo, brusil traktor je mimo, ne? Jaz sem se pa obregnul, pogledaj se zdaj to. Ali so ti ljudje bili predani maši? Dvomim. Boj prepovedi maši? Ne, ker gre na polja. Zdaj pa pogledajte, kaj pa Božja pravičnost, Božja dobrota, ali ni to ranjeno, sem rekel. Večer sem že dobil telefonske klice, kaj si pa jaz mislim, da mi moramo delati, kaj je pa vreme. Dati Bogu, kar je Božjega. Ja, ja. In večer pa že to, in za vsakega prekrasa pa pišete. Pater Benjamin, zakaj je sveta maša tako zelo pomembna? Zakaj bi človek, vernik, moral biti ob nedeljah in zapovedanih praznikih resnično? To je, gledaj, kako potrebujemo telesno hrano, kolikrat na dan moramo jesti pa piti, ne? In če bomo nehali, kako bo hitro skrhirali. Tudi duša potrebuje svoje, ne? In jaz ni zastojno rekel, bez mene ne morete nič. In če zavrnemo njeno ponudbo, komu škodujemo? Sami sebi. Pa tudi drugim, ki so okrog nas, ki ne dobijo tistega duhovnega efekta, ki bi lahko bili, ne? Če sem premanjši, ko to vodom boljši, zaradi tega, kam sluša Božjo besedo, sveto pa ilo, in kaprej pa še tudi spogod opravljen, kar pa niči ni nič. Zato je to, ki mnogi postane podivjani, ne? Ker ni v srcu nič Božjega, ne? To v tem je zato ta velik problem. Ne zato, da se neki duhovnik, ki je zmislil, da moraš omrediti, biti k manjši. Kaj ne? Ampak, ker duhovno bo gravno tako pa nesel Božje mlin svoj žakl, ne? To ni broma, ne? To še lahko bom enkrat povem. Pozneje, ne? Ko smo z enim človekom to žusto razpravo, ne? Ne? Tak, ja. Potrebno je. Ne zato, da bi to bilo neka vrsta golo izpolnjevanja nekega predpisa. Predpise lahko požvižijo, ampak sam sebi škodujem. Ker se oškodujem za duhovno pomoč. Ne? Je opuščanje dobrega. In na zadnje smo verni kristijani, smo dolžni biti ob nedeljah in zapovedanih praznikih. Pobožno pri sveti maši, ne? Kaj je pri vas, menite, postavilo tiste najbolj globoke in trdne verske temelje? Je bilo to tudi tisto, ko ste videli vašega očeta, ko je ob delavnikih prišel iz hleva, se umil, preoblekel in stopil k Bobkovemu kotku, kot sem nekje zasledil, in tam nekaj mrmral. Vi ste bili še mlajši, ste ga poslušali? Ja, to sem pa jaz tudi zdaj preskočil, bi moral povedati, to je bil za mene največje pričevanje. Ker vsak jutro on opravi pri živini, se omije tam v lojpi in potem pa gre moli pri Bogu kote. Jaz pa zaradi za njim pa velkam, kaj te dela. Pa toliko sem slišal, na čas troštr svetvo duhu za našo družino. Kaj je nekaj to troštr sveti duh, to se nismo predstavljati, ne? Ne? Zato da jaz danes, to mi je povedano, večino vsem dam, če gre pri gospod, za pokoro, desetko v čas svetemu duhu. Ne? Res, da mnogi se to zdi preveč, ne? Mnogi misli samo o zdravo Marijo, pa nič več, ne? Ja. Zdaj, da na sveti tu vodi po poti, ki pele v tiste sigurne večne sreče, ne? Zato. Nas razsvetljuje? Nekje en inženir protestiral pri župniku. Pomislite, kaj mi pater Benjamin rekel. Ne moram da sveti zdravi Marijo in čas svetemu duhu zmoliti. On pa mu ne vem, a tako, njema priznaš, kaj si naredil,
Mene pa nečeš priznati. Ja, je to tudi tista molitev na čast, torej Trošter, Sveti Duh je tolažnik, Sveti Duh, ne? Ja. Trosten tolažiti v nemščini, ne? Je to tudi tista molitev, ki bi jo naj molili vsak dan za zdravo pamet, kot so to naši predniki molili, ne? To, da nas razsvetluje, da nas vodi, da nas spodbuja k dobremu, ne? Uh-huh. Če nas ne bo Sveti Duh spodbujal k dobremu, potem pa nas pa drugi, nasprotni duh spodbuja k slabemu. Uh-huh. Ja, tak jaz bo, ali eno, ali drugo, ne? Uh-huh. To je bilo in bo, ne? Uh-huh. Sicer pa vaša osnovna šola vam je bila bliže vašemu domu v Gruškovju, ne? Ja. Zakaj niste tam obiskovali, ampak v Podlehniku, 5 kilometrov? Je, moja sestra pa nejem kolegica ste hodile tja v Gruškovje. Potem so bili nezdržne razmere, zaradi higiene, mnogi so bili tako všivi, grozno, ne? In niso zdržali. Za svojo roko ste šli Podlehniki. Potem pa so starši bili pozorni, kako ti? Ni tako dolgo hojiti šole. Te smo le preznali, ne? Na svoji roko so se pošali tega. Sami ste učili. Ja. Več kilometrov. Pa sem si jaz še Podlehnik. Podlehnik pa sem o tem ne... Te učitelji, ko sem 5 razred zakončal, so pa me ne govorili prej več, kaj tebi gre malo boljše prej. Pa idi v tujski gimnaziji, ne? Ne le malo boljše, vi ste bili odličnjak, pa Trbinja min, ne? Ja, ne. Idi v tujski gimnaziji. Zdaj, v tujski gimnaziji, jaz če bi hotel, bi takoj prvo iti, bi morali sprejemni izpiti iz angleščine, slovenščine pa matematike napraviti. To se pa nisem zanima, ne, ker ne. Pa sem kar šel od začetka, prvo, teda sem zgubil leto dni, ne. Uh-huh. Prvič, tudi pozno sem začel šol hoditi, mali sem bil, in me niso pred 9. letom sprejeli v šolo. Nisem sprejeli. Pa peš tako, da se do šole smo 5 kilometrov, do cirka pa 7, ne. In to vsak dan? Ja. V lepem in slabem vremenu? Ja, smela, ne. In se pač je bilo, ne. Kaj? No in zdaj, in potem sem tuj gimnaziji in tam so potem, kako sem že povedal, se skromne razmere, kako so, nekaj te so šli meni za jes, ki so imeli, ki so bolj boljše bili stoječi. Jaz pa sem te šulo, ti si kruh pa jabolko. Ja, v gimnaziji na Ptuju ste tudi imeli kakšne zanimive sošolce, sošolke? Ja, bil je ta Franc Lačen, taki veliki glasbenik, tu je nekom pevski zbor, potem je voro. Znani zborovodja, ja. Nekdani direktor Radija Tednik Ptuj tudi, ja, ne? Pa še drugi, ne. Uh-huh. Ja, in ko ste končali gimnazijo, potem? Pa se mi spet porodila želja, da bi tisto večer, ko sem tako si zajokal, ne, da bi to uresničil. Potem pa se prijavil, ne, za semenišče, ker smo bili blizu, pa sem pri njih bil kar, ne. Te pa sem bil v Zagreb klasično gimnazijo, ne. In potem pa zanimivo, da po prvem letniku, ker sem že bil malo starejši, so me kar dali v novicijat na Cres, po prvem letu gimnazije, ne. Na otok Cres? Ja, ne, na roce. In tam sem to lušno bil, ne. Ja, no, sem se vrnil iz novicijata. In mi so, te posledili, koliko sem jav, da vojaščina. Vojaščina spet tako bilo bolj zatengto. Me te vprašal, no, šta se ti pozna na to? Jaz rekel, pa v teološko šolo hodim. Ma, tvoj zanat ni koristen za naš socialistični poredak. Ne? Eni so se masno smejali, večino pa so solidarizirali z menoj, ne? Pa se oči so bili verni, ne? Tak. Pa nas je bilo tam v tista puku, vse tako 54 bogoslovcev po semeničnikov. Kje ste služili in kako dolgo? Valjevo. 2 leti. Mene piše knjižica 2 leti, da so poslužili malo manj, ker prišlo med tem skrajšanje. Knjižica pa že naprej napisali, ne.
Valjevo, kje je to proti mačarski? To ne, to je dol od Beograda, dol proti nižu. Aha. In tam je 150 km od Beograda. Tam je bilo pešadija, graničari, pa Titova garda, tri vrste. To je bilo vojaščina, vse in vse. Pa to je bilo dolgo služenje, ne? Ja, dve leti, ne. Dve leti? Ja, ampak oni, ki smo bili garda, pa tri. Ne. Kaj ste se naučili v vojski? V čem je bila ta vojaška formacija za vaše kasnejše življenje tudi morda dobra? Ja, ta disciplina, ne. Disciplina. Pa veliko sem srečal različni ljudi. Bodi si muslimani, pravoslavni in tako prej, ne. Še tudi sreča enega, ki je bil tik pred pravoslavnega, ki je bil tik pred diakonatom, ne. Rekel sem, jaz se pa zdaj moram poročiti. Drugače, pozneje se več ne smem poročiti, ne. Ne pa rekel pravi, pa blagar vam, da se vi, da se tega, on rekel, terata ne vzemete na sebe. Blagar vam katolički. Da ne vzemete na se tega bremena, ja? Poroke. Ja, ja. A, to bi mi rekel, se rekel. Ja, pa je gotovo, da to ni šala. Da največje težave so pri mladem človeku je, kaj boš, kako boš zdržal brez družine, pa tukaj, ne. Pa to spolne življenje tudi začne delovati, tukaj, ne. Ampak, če imaš ti redno volitev, redno spoved, upajilo, zdržiš. Kdor pa to opušča, ti si pa vsled prej kočal kot kakaj privatnik, pa tudi kot obrtnik, nadzoval svoje življenje, to je bilo in bo. Hočete reči, to intenzivno duhovno življenje, ja, da tudi mlademu kandidatu duhovniškemu moč, ja, da lahko vzdrži red, tudi na tem področju. Vse pravi, ti da obdržuje red, red bo tebe obdržoval, ne? Ne? Tak ja. Ne, to da je, to da mnogi reče, ja, pa to je kriv, da sem šel vun, pa on je kriv, da sem šel vun, pa si. Ni, vsak odgovori za sebe. Ne? Menite, da je sam tisti, ki je šel iz duhovniškega poklica, ja, največ kriv verjetno, ja, za to, kriv, če ni intenzivno živel, ja, svojega. Ni sprejel tiste ponudbe Božje ljubezni, tak, ne? Vredno, ne? Tak. Kaj češ? Ali menite, da je mogoče tudi to, da bi bila to Božja volja za koga, ki gotovo, se potem ustvari družino? Gotovo, ne, ker mnogi so potem, ki so šli ven, to poznam veliko stvari tudi tebe, da veliko dobrega stvari je v svetu, ne? To je bilo, ni bo. Je tudi, so obratni primeri, namreč, če mislim na očeta Franceta Špeliča, pokojnega, ja, ki je imel družino najprej, pa je potem postal duhovnik, ne? Ja. Božja pota so različna, ne? Bog zna po krivi črti tudi ravno, ja, pisati, ne? To je, ja. Tako da vi niste imeli nekih posebnih preizkušenj v vašem življenju, ali ste se pravilno odločili? Ja. Moral sem veliko paziti na določeno distanco, ne. To je normalno, tudi, ne? Tudi pa potem daje, gledajte, recimo, iskrena spoved, da te malo zresne, ne? Ne? Da ti je neka injekcija, da transi. Da ne možeš delati, kako se ti pač trenutno zdi, prav, ampak da vedno na prvo mesto postaviš Božjo voljo, ne, to je. Da pa kdaj je Božja volja, to pa je spet vprašanje, ki človek mora zasledovati, ne. Čitanjem Božje besede, molitev, prijem zakramentov, to je to. To je vaše redovniško vsakodnevno življenje, ja, ja, vsa leta. Sicer pa, pater Benjamin, vi ste znani spovednik. Še danes se radi odzovete, če vas kdo pokliče, predvsem starejši ljudje, ki več ne morejo morda v cirkev ali zaradi bolezni ali kakih drugih okoliščin, in z veseljem jih obiščete
jim podelite zakramente, jih spoveste tudi na domu, če je Bogu potrebno. Hvala, da sem delako, ne, ker pekel sem res ogromno to bil, ker moja diplomska naloga tudi bila krščanski pogled na trpljenje, ne. In to mi neke vrste osmeritev sem že dal, ne. Res za tiste diplomske naloga ni bila tista vrhunska, velike knjige, pisarije pa nekaj prej, ampak bolj skromno, ampak zadovoljivo bilo za njih, ne. Ker jaz imam državno diplomo, ne, mester degree of theology, ne, New Yorkske univerze, ne. Ampak kljub temu, jaz sem se trudil, da sem pač to koliko toliko le zadovoljil in tisti primer, in tudi profesor se pomagali, in skupaj mi šmi pa šlo, ne. Zdaj pa, me gotovo sem tem, sem tam imel, leto nisem bil diakon. In se kot diakon hodil v bolnico, kot pastoralno delo, ne, na pogovore. In gleščino sem že koliko toliko obvladal, ne. Te pa so bili veseli ljudje, da si prihajal tam, ne. Res so takoj povedali, da nisem Amerikanac, ne. Ampak tako, da je tudi bilo to. In pogod to ptor, ki smo navodno dve, tri ure pogovor, sobota pa dopoldan pa opajilo, kdo je želel, ne. In marsikaj sem tam srečal, ne. Tudi vojna. Lepe pa tudi hude stvari. Amerika je čisto posebno poglavje v vašem življenju. Je redkost v vaših minoritskih vrstah morda še kakšen duhovnik v preteklosti, da je bil v Ameriki? Vi ste se takrat odločili, ko ste dobili možnost kot mlad študent, kaj ne? Martin Kmetec je tudi tam potem v tistem institutu študiral. Martin Kmetec? Ja. Sedanji nadškof metropolit v Izmirju. Ja. On je tudi nisem bil, on kmalo, par let za tistem prišel tja, ne. Meni leto ni nikoli bil tam, ne. Zanimivo. No, vi ste tukaj v Sloveniji najprej doštudirali filozofijo, dve leti? Filozofijo, ja. To je bil pogoj? Ja, pa vojaščina. Pa vojaščina. To je bil pogoj, te pa sem bil. Ker naše so ustanovili velikanski kolegi za inštitut, teološki inštitut in so potem z cele Amerike minire potegnili sem, ne. Ena stran je imela tisti Kalič, kjer so bili tisto prvrzne štiri leta, tudi je tisto Kalič štiri leta traje tam. Količ. Ja, je štiri leta traje, to je naša filozofija. Enako močno, jer se oni rečejo, vaša filozofija je enako močno, kot tudi štiri leta, ki imajo, ne, tu. Ja, ne. Potem pa štiri leta teologije, ne. In tudi potem, tam so imeli, v Grambiju so imeli Količ, a tu pa Rensselaerjevo pa teologijo, ne. Tu so potem tudi prišli, ampak na žalost, zdaj je popuščenje v disciplini, danes je to pepel. To je bilo v ameriški zvezdni državi New York? Ja. V katerem mesto? Rensselaer, Albany. Namreč na eni strani reke Hudson je mesto Albany. Albany je tisto je glavno mesto države New York. Na drugi strani pa je manjše mesto Rensselaer. In tam so naše patri to ustanovili, ne. Torej, minoritski red. Ja, ja. Torej, ja, ne. Štiri leta ste preživeli v Ameriki. Ja, pa nisem nič bil doma. Ste znali že kaj angliško, ko ste učili? Ja, tu, kaj sem se tu v gimnaziju učil, ne. To, da je tiste osnovene nekaj sem pač. Potem pa tudi po prvem letniku bivanja tam, pa sem dal 10-tedenski forsiran kurs angleščine na New Yorkske univerzi. To so mi patri plačali, mene pa na Hrvatu Kristoforu, ne. On je se za Hrvatu ostal v Ameriki, ne, jaz sem se pa se vrnil. No in je težje šlo malo lažje, ne. Po tistem tečaju. Ja, ja. Ste smeli kaj vmes domov? Veliko je seminarski nalog, treba veliko pisati, petka prej, ne, pa, ne. Verjetno ni bilo možnosti vsa štiri leta, da bi šli domov, ne? Ne, ne, ne. Ker je vožnja draga bila takrat, ne. Poznaj pa postavno važno, če pa nekrat so se letalske vzornice spustile, ker tega je bilo veliko. Zdaj, da so si potem
Tja se mi naše slovenski patri plačali vožnjo. Zdaj sem pa se s svojim novomašnim denarjem se plačal, pa še ostalo je. Toliko mi je ostalo, ki sem tam v Montrealu sem imel prvo slovensko novomašo. Montreal med Slovenci. Posvečeni ste bili torej v Ameriki? Ja, ali meni sem bil posvečen, ja. Potem pa sem prišel v stik s preko enega črnca, brata, lajka. In me povabil na dopust, počinice k njim v Montreal, ne. Jaz prijem tja in seveda, te pa so sosedi, pa so bili Slovenci, prekmurci, mlada družina. In ko so oni izvedeli, da z njega tu boksel Slovenec, do besedo so me ograbili, pa smo odpravili k sebi. Ne. Novomašnika. Ne, se bil takrat novomašnik. Takrat pa so bili. Pol so potem me organizirali, oni organizirali mašo med. To je bilo, veš, taki pravi bum je bil za tisto župninsko skupnost, ne. Yeah. Če so pomislili, če so do razpoje v dvorani 220 gostov povabili. Pa to vse, in to je bilo pravi bum, ne. Velika organizacija. Ja, seveda, ne. Ampak, gledaj, jaz bi se samo nekaj povedal. Kak, če prav ne bo takšni bum ali drugačen bum, vse to hitro zbledi. Bila je tam sestra od enega našega župnika tu na Dravskem polju. Yeah. Dve leta je prišla v Montreal, nekaj mlada punca. In jaz se zdaj srečam po 45 letih v Sloveniji, ne. Pa nisem se poznal, ne. In potem sem pogovor z ljudi. Jaz se prašal, je rekla, da je Montreala. Čekaj, kako dolgo ste te tam? Je od 68 leta. Jaz pa tem gledam. 68, pa kaj se vi spominjate, da je bila nova maša v Montreala 71? Ne. Pa vi mene poznate? Ne. Jaz rekel, pa ti si nova maša, sem jaz. Te pa se obrnilo, pa nismo več revarali. Ne, dobiš. To hitro zbledi. Hitro zbledi. Po 50-ih letih, ne? Ja, misli, da je tada, ja. No, imeli ste tam tudi neko slabo izkušnjo. Po neki obljubi, da boste lahko potovali domov, da bo nabirka vaša. Jo niste dobili, ne? Ja, to je pa. Župnik je pač po svoje obrnil, ne. Ampak kako ste potem? Ampak so potem pa ljudje pa po s tistimi kuvertami obdarovali. Toliko, da sem pravim, da sem lahko prišli domov potem. Po Ameriki, ki sem kaj hodil, pa sem nazaj plačal in še ostalo. Toliko, da sem potem prašal tu patra Martina Viruča, ki je bil takrat šef za naše minorite. Tako, kjer skupnosti bom dodeljen, zakaj prašaš? Ostalo se mi toliko denarja in da dam v ta skupnost. Te pa rekel, o, sam Bog te pribenesel. Sem rekel, kaj? Imam 20 mladih, ki mori počinite plače, nima odkot. Takrat je bil težek čas, ne? Ja. In je, veš, ja bi falučka tudi nar tam, ki je koliko, ne? Tu pa se tako stiska. Veš, tega da je, ne? Ko ste se vrnili... No, so mene zdržvali, jaz pa te pomagal, zdaj pa tako je, ne. Lepo. Ko ste se vrnili, ste potem imeli uradno še novo mašo enkrat v Sloveniji, ne? Ja, seveda, to pa je bila. Doma? Ja. V Gruškovju, Tam so imeli lepo, prav ti skedne, ker te pa v kolarnico spremenili v dvorano, ne. To je bilo, ne. Zdaj, da ni bilo toliko gostov, kot tam v Montrealu, ampak 150, ampak, ne. Se na sliki lahko vidiš tam nekaj. Vaša starša sta še živela oba? Ata ne več, ata je mar prej. Ata je že mar, ko sem še raz tu bil. Pa kljub temu veselje na novi maši je bilo veliko. Ja, seveda. Zelo veliko gostov tudi. Ja. Nova maša pa pri Trojici v Halozah, ne? Ja. Kaj vam je najbolj ostalo? Iz tistega časa, iz tega praznovanja? Jaz mislim to, da to je veliko ljudi povezalo med seboj, ne. Tudi taki smo morda bili kaj sprti ali kaj prej,
To so prišli skupaj, pa se drugemu ponudili besedo. To je nekaj združuje, to ne. Nekako Božji duh deluje ja, na takih sveda, dogodkih, ne? Sveda, ne. Sicer pa na Štajerskem so znane te velike nove maše, ne, že iz preteklosti. Ja, Marija. Če zemeš ti novo mašo, našega bivška patra, mavčica Marjena, 400 gostov je imel. V Prekmurju? V Prekmurju, ja. Črenšovci. Dvorana bila to tako okrešena, velikanska dvorana. Cela dvorana bila odeta v zemlje. To bilo velikansko nekaj delo. Cela njive so, pšenice so žrtvali. Ja. To bilo pravi bum, zdaj pa je zum. Jezus Marija. Kakorkoli. Pater Marjan se kasneje namreč odločil, naj poveva gledalcem, je šel iz duhovniškega poklica, ne? Ja. Tako da si ustvaril družino. Rečeš. Ampak nikoli ne vemo, morda pa se kdo od njegovih otrok odloči za takšno pot. To je res, nikoli ne vemo. Ja. Ja, bo pač. No, kot novomašnika vas je pot potem vodila kam? Po razne župnija, ne. Jaz sem zaposlen predvsem zelo po svetu in bolnikom, ne. To je bilo včasih, sem imel po prvi petkih prek 45-50 bolnikov na dan. Veš, te samo eno avto smo imeli, te pa sem jaz pa slafal. Jutro od pol osmih, pa večer do kapal, ne. Teda bi jim Škof Grmič nas je spodbudil. Dajte bolnikom približati Evharistijo. Maše napravite na domu, da bojo še drugi prej. Pa res in par sem najdo, ki nisem imel nobenega prevoznika, pa z mašo. In veš, kako lepa skupina ljudi prihajala k maši. Pred Božičnjo ali pa pred Veliko nočjo. Ne. Ne, ena bila, ki je tam blizu, ta je bila doma, Puhova, Marija. 36 let prekrajena na poslu, veš, kako to pomeni Puhova. Se veš kaj? Kje se Puhovi? Ja. Ne, tam dol, ne? Sela prve številke, ne? Mislim, ja, da celo ja, ena. Ena, tam ja, se, ja. 36 let. 36 let? Ja, bo doživela pa je gor v kap, pri Javžu je bila gor na Romanju. Uh-huh. Na senena vozu se na slami pripeljali domov. Ampak s svojim možem Milekom sta bila globoko verna človeka, ne? Jaz njega nisem poznal, ne, to ne. Tem pa recimo drugi še bil premier v Jurovc, tudi 14 let priklejen na postolju. In ta možaka me presenetil. Rekel, če ti veš, da tvoje trpenje ni zastojen, potem je sladko trpeti. Jaz, kaj pomeni, ko človek se pomiri, pa sprejme trpljenje, ne? Ne? In ve, da ima to smisel. Ja. Pa pop sem tudi imel, ker pa ne, teda je, ne, teda je, no. Zdaj tudi smo tu imeli tu v naši župni trici, že ena, ki je že bila 7 ali 8 let prikrajena poslu, pa smo doma na mašo naredili, ne? Da niso vlačili kam drugam, ne? Teda je. Zdaj pa večino tak, se lahko vsi pripeljajo, ne, pri meni, ne? Ali pa se niti ne zanimajo, ne. Za vas je znano, pater Benjamin, da imate izjemen čut in skrb za bolnike, da še danes, kolikor morate, obiskujete bolnike na domovih, v bolnišnici, redno, v domovih za ostarele in tako naprej. Je, hvala Bogu, če je čas, ne zakaj, ne. Jaz sem doživel to, da koliko dvigne roke, pa reče, pa vi si zemite čas za mene. Zakaj te ne? No, nam je povedal primer, ko sem bil v Izoli, je pa, sem bil tudi prišel v dom, se predstavim od sobe do sobe in v en sobi pa možaka reče, žena je bila brez nog, šadila koštorna posle, ne. On pa tam na drugi posle sedel. Te se predstavim, pa ponudim, se rekel, da sem zdaj novo tu. Če želite, da bi zdaj naprej tudi jaz prihajal k vam.
On skoči po konci pa reče, a ja ne vjerujem ni Boga, ni popa. Rekel, vse vas nasilim. Če hočete, ne? Žena pa rekel, prosim, jaz pa želim. In si nosil leta in leta upojilo. Njega nikoli ni bilo notri, ker je vedel približno, ker je uri prijem, ne? Ampak krat pa on meni tam počaka pri vratih zjutraj. Jaz ga nisem poznal. Pa reče, oče, ker pri primorske reče duhovnik oče, ne? Oče, bi lahko tudi to sprijel, kaj ženi noste. Jaz pa gledam ga, če te pa misli, ja, mislim. Pa te pa potrebno bilo spovedi. Tudi na to sem mislil. Dogovoril sem se z osebjem čene kuhinje, nama daje na razpolago za pol ura pa še več, za naj pogovor, ne? In prej, oni boj pa delali na oddelku pri pacijenti, ne? Jezus, kaj je ta človek mi predval vse. Bil 16-17 let star fant, ki so ga partizani na dvorišču ugrabili. Pa so ga odpeljali v partizan. In če bi pobegnil, bi prišli po njega, pa ga doma fentali, ne? To je prav njihova svoboda, rekel. In potem pa, rekel, dobro je, kako to, da se pa zdaj tako dolgo čakali na to naprej? Skedeni, ja, če so nam pa kazali, da popovi so klali pa posilovali, pa nismo mogli premagati tega občutka. Zdaj pa se sprašam, če bi vi vedel, da ta oseba, ki kolje, da je duhovnik, ker duhovnike se lahko prebleče drugoli, samo za blati, ne? Kaj mislim, da on ne bo dajo odgovora za svoje dejanja? Kaj? Popi imajo pri Bogovi privilegiji. Ste smešni. Še bolj odgovarjajo. Tak sem njemu jaz odpiral njegovo obzorje. Počasi. Ja. Lepo sprijatne, ki sanje smo skupaj, ne, molila. In lepo prijemo nazaj, lepo go se opaja. Dvakrat še sem ga menil, da prvi petki opaja skupaj ženo, ne. Tretji prijem nije bilo več. Te pa sem rekel, ki pa te moža, imate kaj bolnice? Ne. Zadnjikrat, ko ste ga opajal, še pol uri si počival, te se pa stal, da bo šel na kosilo. In kak se je stal, tako se zgrudil mrtv. Sem rekel, gospod, zdaj pa vidite, ali se ni splačil, da smo tudi za njega molila. Solze se je stekla. In samo iz usta, hvala. Čudovito, ja. Vidiš, čeprav bilo tako prezadeta, ti se živi trpin, ne? Bez dno, bez vira, ne? Ampak ki je duhovno pa bila močna, krepka, ne? Še to je zdaj telesno življenje in duhovno življenje, ne? Vidiš, tu se, tudi in kaj, tada mi je, ta človek, kaj smo tako dal misli, vidiš, kaj pomeni? Če človek je zapeljan, ne, zapeljan. Nisem mogel pravi prekiniti s tistim, kaj so nam kazali, da so popovi klali pa posilovali. Pa vendar ga je Bog čakal, ne? Ja. Bog je videl njegovo srce, njegovo življenje. Ja. Tako pa vi, pater Benjamin, danes gledate, danes je zelo veliko bolnih ljudi med nami, tudi zaradi korone, pa vendar mnogi so, ki nekako si ne upajo pravočasno poklicati duhovnika, da bi njihov bolnik prejel zakramente pravočasno. Potem se pa zgodi, da ni več časa. To je problem, ja. To je problem. To je problem. Ker recimo, če ne verujejo, ne, nimajo trdne vere. Če že bo duhovnik prinesel smrt. Če pokličemo duhovnika, bo smrt sledila, ne? Ja. To je bilo in bo, da se... To je tisto pomenkljiva vera. Posebej, če ponudiš maziljenje, zdaj pa ga zapečačeš za smrt. Toliko je rečem. In toliko so tudi po maziljenju ozdraveli. Spominjam se, primeren, ki je Zjuroc, ko je bil 45 let vlada z eno poročena in on je bil na smrt zbolel. Pridem pa doma vse upravim. O, možaka še potem živel, še potem je zlato poroko praznoval. In potem te zlate poroke spodinu. Pater,
ste videli tisto, kaj sem vi pomazal, ni prijelo. Ravno zato, ki je prijelo, ker bolniško umazinjenje je za to, da človeku pomaga premagati telesne slabosti. In po zdravljenju pravzaprav, ja. Ne? Tako da ljudje veliko... No, zato je to parje. Ljudje so pa sarežali, ne? Ljudje so zaparežali, ne? Ja, veliko krat napačno razumevamo ta zakrament, ne? Gre za to, da bi človeku pomagalo premoščati te težave? Ja, za večino, vse te bolnike, ki jih imam, ne? Navarno pred Božičem ali pa pred Veliko nočjo, jih tudi rečem, še maziranjem svojima, ne? Nič ne vem, kako je, kaj, ne? In toliko so, ki jih nisem več dočakal, in drugi pa so bili, ne? Zanimivo je tudi za vašo osebo, dragi pater Benjamin, da ste izjemno molitveno razpoloženi, že pravzaprav vse življenje. Spomnim se, že pred leti ste obiskovali molitvene skupine. Ena je bila celo v Bolečki vasi pri znani pokojni profesorici Slavici Avguštin, ja. Za Fošnik, ne? Tam ste redno leta dolgo hodili vsak teden, ja. K njej na molitev. Kaj vam osebno pomeni to molitveno angažiranje in tudi to, molitev z drugimi? To, da se posvečuje duhovno življenje, da se človek zaveda, nismo samo telo, ampak človek je tudi ima duhovno dušo. In da človek potrebuje duhovno spodbudo in tako prej. In ko tudi ženske prišle skupaj, je, kako so se pogovorile, pa to, pa tako prej, pa skupaj molili, peli. In to so bili tako nekaj tako zadovoljne in srečne, ne? Tu je to. Se tu je, sem tudi imel molitvo skupino, ne? In žal pa je ena, ki je bila ena vodilnih pri molitvi skupini, potem zlezala, postala pač neka škofulja pri neki protestantski skupnosti. še zdaj pred kratkem sem jo srečal, ne, pa smo se pogovorila in skupaj, pa kaj je, upam, da se bo vrnila, ne, ker je bila. Pa njen mož to je ravno tako, ne, on je inženir, ona je pa tale veterinarka. Ne. Tako da ste se pravzaprav na tem področju srečevali tudi s težavami, z ljudmi, ki niso ostajali na tej poti. Zanimivo, kako so pa ljudje, imajo neki predsodek do tega. Koliko sem jaz zdaj druge, ko sem videl, da nekateri umirajo, pa treba nekako zamašiti to vrzel, ne? Ampak nise. Kak sem komu ponudil? Ne, ni več časa. Ne moreš pa siliti, ne? Za vas je značilno tudi, da ste že kot mlad bili nekako zelo usmiljen. Bom rekel, sam sem namreč bil vaš veroučenec kot otrok. In ob koncu leta ste v izkaz zapisali same petice večini šolarjem. Kaj je to pomenilo, pater Benjamin? Ali ste to naredili zato, ker smo res bili pridni, ker smo znali, ali ste nam hoteli dati spodbudo? Ja, ne veš, kaj to je. To je res, se pa češ pride k veruku, se s tem pokaže določen interes. To je že nekaj nagrada, priznanja, ne? Da si prizadeva. Pričevanje, ne? To je. Je pa zdaj pa vsak pa tiste minimo, kaj sem pač zahteval, več me je vsak zarostil, ne? Ja, kaj boš? Še mi dohovniki ne moramo maksimuma... Doseči. Doseči, ne? Ne, tako je. Ne. Najprej ste bili po novi maši kaplan na Vidmu in ne, potem... Ne, Proštiji. V Proštiji na Ptuju? Proštiji, ja, tam sem bil leto pa 3 mesece, tam sem pa že na Vidmu. Na Vidmu pa sem potem bil 8 let, 4 leta kaplan pri Jozefatu, potem pa sem bil župnik upravitelj, ne? In potem pa
prišla sem razne premestitve. Piran, Piranska gora, Dornova. Koliko časa ste preživeli na obali Piranu? Šest let tudi. Ja. Po čem se najbolj spominjate Primorcev? Ne vem, kaj je bilo. Tako so lepo, zelo odprti, ne? Odprti, veseli in prej, ne? Tako da ste pasali v njihovo družbo, ne? Pater Benjamin, veliko krat vas po imenu pokličem, zato ker ste mi tako blizu, domač in tudi drag. Veliko krat znate popestriti tudi vaše trenutke z ljudmi, s tem, da jim poveste kakšno šalo, kakšen vic. Vedno jih stresate iz rokava, ne vem, od kje jih jemljete pravzaprav. Ali jih sami tudi se zanimate za nje ali kako naletite na nje? Tako dobro, da se zanima za pči, tam pa se ti kjer ga izpišem, ne, pa potem pa ti nekaj ostane, ne. Je pa tudi res, pa težko se meni vsiljevati, ne. Vsiljevati, ne. Če drugi imajo glavno besedo, to robite, te pa se bolj reši se omaknem, ne. Zdaj tudi na Zlate maše, ne, jaz sem tisti venček, ki je narodni pesmi odpel, pa sem videl, ljudje so še začeli klepetati, opa, dovolj je. Potem pa sem že šli narazen, pa tam bi nekaj rekli, pa nisem nobena vica, nobenih vica povedal, pa se nisem niti prišel do besede, ne. Kam bo zdaj vseljeval? Na drugo, ko je bilo to srečanje, te starše pa srodniko po januarja, ne. Te so časi res kar nekaj zaporedom povedal so potem. Pa tako priliki, ne. Morda se spomnite, komu ste na zadnje in kateri vic povedali, da ga slišijo tudi naše gledalke in gledalci. Vendar le je to značilno za vas, da ste tudi vic mohar, da tako rečem, no? Ja. Mene, ki vzeme še zelo prijetna šala, ne. Jaz je prijet tri moški iz pogreba, pa zune se ostavijo, zune pokoriša. Kaj boš ti pokopan? Ja, toliko sem tudi, strugo. Jaz pa bom kremiran. Tretji pa rekel, sorazmerno, koliko sem ga jaz pil, pa hočem biti flaširan. Ja, hvala. Značilno je tudi za vas minorite, za vašo minoritsko skupnost v Sloveniji, da ste na novih mašah znali vedno ustvarjati šale, pa tudi na vaših minoritskih srečanjih, sorodniki, prijatelji. Vsako leto imeli ste nekaj takšnih adutov, ne, v vaših vrstah, ki so vedno znali biti veliki šaljivci. Morda tudi to uspodbuja k temu, da ste nekateri v vaših vrstah takšni šaljivci. Ja, tako. Kak je, družba naredi svoje, ne. Ne, pove to, drugi pove to in čas mine, ne. Veselo razpoloženje in to tisto, kar ljudi povezuje, ne. Proti koncu najinega pogovora greva, gotovo je kaj, kar bi vi sami radi ob tej priložnosti, ko ste, mislim, da prvič na tak način gost na televiziji, da bi lahko kaj povedali o sebi. Kaj se vam zdi morda najpomembnejše, kar bi na srce kot zlatomašnik položili našim gledalkam, gledalcem, ki vas sedaj spremljajo? Ja, bi se obrnil predvsem na mlade, da naj se ne bojijo sprejeti naloge duhovništva. Vsi poklici so izredno pomembni, ne? Ampak v tem poklicu pa lahko mirno zatrdim, storimo največ dobrega. Noben psiholog, noben psihijater ne more dvigniti roke, pa človeku odpustiti grehe. To lahko samo pravilno posvečeni duhovnik stori, ne? In to je tisto, kar je tako pomembno. Največjo srečo lahko človek je
posreduje, če človeku pomaga srečni večnosti. To je bilo in bo. Zakaj pa je tako, tako upad duhovni? To je zdaj skrivnost, ne. Takrat, ko sem jaz, to je bilo, recimo, ko sem rekel, že je bilo, ko smo se vrnili iz Amerike, okrog 20 mladih našo semeniščo. Semeniščniki in bogoslovci. In zgodi prej. Nažal, pa potem je drugi, 72 let je bilo, 71 smo bili trije posvečeni minorite, ne. Pater Tonček v Grinci, jaz pa Pater Tonček Zajci. Nažalost, ono dva so za že večnosti, ne. Drugo leto, 72 pa se je bilo posvečeni v Proštiji, pa 6. Ne. To je bil nekaj vrste bum tudi, ne. Tudi iz te vrst so to tudi nekateri dostopili, pa dobro, ja. Ne, se pač izbera svoj način življenja. Jaz bi samo to rekel, kar mi je povedala ena gospa, je nekje tam iz Celja. Rekla, mi smo prej bila manjša družina, 3 otroci, 3 sinovi, mož še delal, kap. Potem pa sem ostala, dva sinova so se poročila drugam, jaz, potem pa mi je ostal najmlajši. Zdaj sem bolj vesela, da vse tega imam, bo skrbel za mene. Ampak, on je tudi pripravljen, nekaj dne proti koncu študija, pa prije domov, mama, jaz pa želim postati duhovnik. Zameglilo se mi je pred očmi. Napela sem vse moči, da ga odvrnem od tega, ne. Zakaj? Ker kdo bo zdaj skrbel za mene, ne. In uspel mi ga pregovoriti. Zdaj pa sem tudi jaz moral popustiti. In vse prihranke, ki sem kakoli imela, sem postrgala in sem mu dala, da si kupil lepi motor. Da se pred kolegi postavil, ne. In sve so dejali in 2 ali 3 metri pred pragom se smrtno pa nasrečil. Pravi, zdaj pa pogledajte, namesto, da bi on pri oltarju molil, za mene pa za moža, jaz zdaj hodim na grob, jadikujem in jočem in jo obžalujem svoje napako. Te je tudi dodala, če se Bog želi utrgati cvet, si ga trga tako ali drugače. Ne. Tako lepo, lepo se zaključilo to svoje misle, ne. Vidite, zdaj pa molite, da bi do drugi namesto nekaj prišel, ne. Ker danes je tako pomanjkanje, ne, ki pravi, ker zdaj sem večino, čez celo drobsko polje sem več ali manj starejši. Bom vsi počasi. Adio. Kaj pa, kaj bo potem? Ja. Jaz čutim, da bo moral Bog na neki način čuženič poseči, če bomo vredni, da nam bo poslal duhovnika, ki nam bojo pomagali v srečni večnosti, ne. To je normalna pot, ki je pač jaz določil, ne. Je najbolj pomembno, ne. Ja, ne. To je normalna pot, kako se odrešenje nadaljuje, ne. To, komor gre odpustiti, da sem odpuščen, tukaj, ne. To je lahko samo normalno, posvečen duhovnik lahko stori. In to je tisti največji privilegij, oziroma dostojanstvo, ki ga duhovnik sprejme, obenem pa to je največja obveznost, ne. Ker vsak duhovnik bo tudi za svoje dejanja slej ali prej dal odgovor, ne. Kakor oni mi tam vizali, rekel, pop imaj pri Bogu privilegij. Ker sem rekel, še več odgovornost, ne. Tako je. Več, kot ste prijeli, za več ste odgovorni, ne. To je. Ja, najlepša hvala, pater Benjamin, za vaše življenjsko pričevanje, za vse dobro, kar ste storili do danes in še enkrat iskrene čestitke v vašem zlatomašnem jubileju. Hvala, ker ste bili naš gost. Želimo vam še veliko trdnega zdravja, da bi lahko še dolgo opravljali vaše pomembno duhovniško poslanstvo med nami, med slovenskimi verniki. Veste, kak je, najlepša hvala tudi tebi, Frank.
Hvala tudi vam, poslušalci, in kot prej, pač sem povedal nekaj, kar mi je ležalo na srcu. Dokler bom mogel, bom delal, ko pa prije kakaj drugo pričevanje, pa bom moral spet iti se drugo, ne. Ker dan danes mnogi samo govorijo mladi, ja, ampak mladi morajo priti, ne. Zato hvala lepo za ta pogovor, hvala lepo, da sem smel biti v vašo studio in Bog daj, da bi še naprej tudi ti vršil to svoje poslanstvo, ki ga vršiš. Hvala. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalci, za vašo pozornost. To je bil torej pater Benjamin Mlakar, letošnji zlatomašnik, župnik, pomočnik pri Sveti Trojici nad Podlehnikom v Halozah.